Dosežek odmeva tako med dolenjsko kot tudi širšo strokovno javnostjo, saj doslej cvička še nihče ni prijavil na katero od tovrstnih ocenjevanj vin. Je pa to res priznanje za cviček nasploh, da je sploh možno, da cviček dobi tako visoko oceno na mednarodnem nivoju. Nagrada pa je pomembno priznanje tudi za šentrupertsko vinsko klet in pokazatelj, da so po lanski trgatvi sprejeli pravilno odločitev za sodelovanje z zunanjim enologom. Uroš Bolčina je takoj upeljal nove postopke v kleti, modernejše postopke, temu smo prilagodili tudi neke tehnologije in vse to se že pozna tudi na vinih. Frelihovi imajo v Zadragi pri Šentrupertu okrog 23 tisoč trt, letno pridelajo med 35 in skoraj 50 tisoč litrov vina, od tega največ prav cvička. Pohvalijo pa se lahko tudi z že skoraj 120-letno vinogradniško tradicijo. Ta naša odločitev, da sprejmemo zunanjega enologa, je bila bistvena za naš razvoj. To so zdaj prvi rezultati, so pa tudi vsa ostala vina, ki zdaj zaenkrat še niso v prodaji, nekaj jih bo v naslednjih pol leta, opažamo res velik napredek. Na letošnjem ocenjevanju vin v Londonu, na katerem so sodelovali drugo leto za povrstjo, so sicer Frelihovi poleg cvička nagrado Commended odnesli še za zeleni silvanec, stilsko osveženi penini Frelih Brut Bela in Frelih Brut Rosé pa sta prejeli bronasti medalji. Dobra novica pa je, da tudi cviček še ni rekel zadnje besede, saj v Šentrupertu ugotavljajo, da lahko dolenjskega vinskega posebneža še izboljšajo.